Moje ime je Jure Likar, se vodi oddelka za etažno lastnino na okrajnem sodišču v Ljubljani. Ta oddelek obstaja že 2 leti in se ukvarjamo z zadevami iz pristojnosti izvedli, to je zakona o vzpostavitvi etažne lastnine na predlog pridobitla posameznega dela in določitvi pripadajočega zemljišča. Torej, ta zakon predvideva možnost, da bodo etažni lastniki enkrat v prihodnosti postali tudi solastniki teh pripadajočih zemljišč, se pravi zemljišč, ki so neposredno namenjena za rabo njihove etažne lastnine, to je teh stanovanjskih blokov. Sedanja situacija je drugačna, kot zemljiškoknjižni lastniki so vpisani ponavadi drugi subjekti, kot so etažni lastniki in ta zakon je namenjen ravno temu, da se ugotovi, kdo je postal lastnik v času uveljavitve zakona o lastnini nepremičnin v družbeni lasti. Torej so to bili res etažni lastniki takrat, tisti, ki so imeli pravico do uporabe, ali pa je bil to nekdo drug. Torej, zvet je nastal ravno zaradi ureditve nepremičninskih evidenc, da bi bile nepremičninske evidence, pa je zemljiška knjiga, pa tudi posledično zemljiški kataster, usklajen z dejanskim stanjem. V času družbene lastnine lastninska pravica na stavbnih zemljiščih ni bila možna. To pomeni, da so lahko imeli etažni lastniki oziroma kdorkoli drug samo pravico uporabe teh zemljišč. S prejemom ZLND-L, o tistem zvonem, o čem sem prej govoril, pa je prišlo do pretvorbe pravice uporabe v lastninsko pravico. Torej, posledica zvetla je v tem, da se uredi nepremičninska evidenca, takšna kot mora biti, in da ima vsak stanovanski blok pač neko svoje pripadajoče zemljišče, funkcionalno zemljišče, kakorkoli mu rečemo. Torej, vloga občine je odvisna od tega, ali je ona zemljiškoknjižna lastnica, parcele, v zvezi s katero se zahteva ugotovitev pripadajočega zemljišča, ali pa ni zemljiškoknjižna lastnica. Če je zemljiškoknjižna lastnica, je potem formalna udeleženka tega postopka in se pač brani, kako se brani. Ali prizna, da je tam ni dejanska lastnica, ampak samo zemljiškoknjižna lastnica in v tem primeru sklenemo se pač sodno poravnavo z etažnimi lastniki. Če pa ni zemljiškoknjižna lastnica, nastopa pa funkciji branilke javnega interesa. Po sedanjem zakonu je tudi v tem primeru formalna udeleženka, se pravi zakonita udeleženka, po predvidenih spremembah zvetla pa ne bo več, bo pa samo materialna udeleženka, kar pomeni, da bo morala prijaviti svojo udeležbo v tem postopku. Torej, postopka se udeležuje primarno zato, ker brani javni interes, da neka površina ne bi postala solastnina etažnih lastnikov, ampak da bi se še zmeraj uporabljala za vse prebivalce v tem mestu. Če imamo nekje v eni sosedski en vrtec, kamor hodijo tudi ostali otroci, potem je verjetno v interesu vseh prebivalcev, da uporabljajo tisto neko potko ali kakorkoli, ne pa da jo etažni lastniki zapravijo in nastane neko getoizirano moč. Skratka, to je nek javni interes. Enaka sredstva, skratka, udeležuje se postopka kot udeleženka, zakonita ali pa sedaj samo zakonita, potem se bo kot zakonita ali pa kot materialna, če uporabljala udeležbo, to pomeni, da se jo bo vročala vsa pisanja, da bo imela pravico sodelovati v vseh narokih, da bo imela pravico do pritožbe zoper sklepe sodišča, da bo imela pravico do vlaganja izrednih pravnih sredstev. Skratka, imela bo možnost sodelovanja v postopku, kar je dovolj. Torej, število primerov za ugotovitev pripadajočega zemljišča, ki jih obravnava naše okrajno sodišče, narašča. Trend je med 18 in 30 primeri na mesec, če se prav spomnim. Na začetku uveljavitve zvetla je bilo večje število primerov, ki so se nanašali na vzpostavitev etažne lastnine, v manjšini so bili pa primeri, ki so se nanašali na ugotovitev pripadajočega zemljišča. Sedaj se je trend obrnil,
10% vseh zadev, ki jih obravnavamo jih pa več kot 1000, predstavljajo pripadajoče zemljišče. 45% pa je etažna lastnina, s tem, da se ta procent še povečuje v zvezi s pripadajočimi zemljišči. Ne, teh podatkov nimam, kolikor imam pa podatke z terena od raznih upravnikov, ki upravljajo z več 100 stanovanjskimi hišami. Vsaj še polovico vseh primerov, ki obstajajo, naj bilo nerešenih. En velik upravnik, ki upravlja tam s približno 700 stanovanjskimi objekti, mi je zadnjič razlagal, da še ni 400 ali 500 objektov nima urejenih stvari. Naše zadeve se skoraj izključno nanašajo na situacijo, ko je bila stavba zgrajena pred 1.1.2003 in to situacijo ureja prehodne določbe ZVETL-a, v zvezi s katerimi potem upoštevamo primarno merile in pogoje iz prostorskih aktov, na podlagi katerih je bila stavba zgrajena. Če pa teh ni, pa merile in pogoje, ki so takrat veljali. Po mojih izkušnjah so zmeraj, vsaj v teh ljubljanskih soseskah, obstajala merila in pogoje, na podlagi katerih je bila stavba zgrajena in se že na njihovi podlagi, da ugotoviti, kakšno je oziroma obseg pripadajočega zemljišča. Seveda stvar ni tako enostavna, kot je bilo zdaj rečeno, predvsej bolj kompleksna, zato ker se je situacija od gradnje pa do sprejema zakona o lastninjenju nepremičnin v družbeni lasti spreminjala. In temu ustrezna mora biti potem sodniška odločitev. Ja, to velja za samo za stavbe, ki so bile zgrajene pred 1.1.2004. Imajo že merila in pogoje, na podlagi katerih so bile zgrajene. In že v tistih merilih je določeno, vsaj približno določeno pripadajoče zemljišče. Stanje na terenu je lahko spremenjeno, če se je na tistem zemljišču, v zvezi s katerim je bilo predvideno, ki je bilo predvideno za pripadajoče zemljišče že v času gradne hiše, kaj spremenilo do sprejema ZLND-L. Sprej, če se kakšna druga stavba gor zgradila ali pa kako parkirišče, ali pa se je poleg te obstoječe stavbe še kakšna druga stavba zgradila in uporablja tudi to zemljišče. Skratka, vse to spreminja tista merila, na podlagi katerih je bila določena stavba zgrajena, kar plastično rečeno pomeni, da manjša njihovo pripadajoče zemljišče. Če se pa ni več spremenilo, potem pa situacija taka, kot je bila v času gradne stavbe. Skratka, pripada jim toliko, kolikor jim je bilo takrat neposredno namenjeno za redno rabo stavbe. Glede na tista merila in pogoje, ki so takrat veljali. Težko, ker te statistike ne vodim. Vsak primer je primer zase. Po gradni stavbe se je dosti krat situacija spreminjala, da mora biti tudi etažni lastniki niso v uporabi tistega zemljišča, ki jim je bilo namenjeno. Imel sem primere, ko niso več uporabljali otroškega igrišča, ampak se je njegova namembnost spremenila, kar pomeni, da tisto zemljišče jim ne pripada več. Ali pa je več stavb skupaj začelo uporabljati tisto zemljišče, kar pomeni, da je šlo za skupno pripadajoče zemljišče. Skratka, ta situacija se razlikuje od primera do primera. Težko je napovedati. Mi v vsakem postopku angažiramo izvedenca, ker nam za to daje podlago ZVETL. Mi nimamo znanja z področja urbanizma, moramo pa samo presojati, da je to izvedensko mnenje konsistentno, skladno s pravili stroke in da odgovori na vsa naše vprašanje. Toliko se pa tudi moramo mi spoznati, ne? Na samo stroko. Seveda ni edino relevantno izvedensko mnenje, relevantna je tudi pretekla redna raba tega zemljišča. V zvezi s tem pa izvedemo dokazni postopek, v katerem pač pregledamo določene listine, ki so bile predložene, zaslišimo kakšne priče. Skratka, postopek je precej kompleksen in ne predvideva, da bi izvedenc opravil naše sodniško delo.
je samo eno od dokaznih sredstev, ki govori v prid temu, da je bilo nekje pripadajoče zemljišče. Naj bi bili izvedenci urbanisti. Sodelujemo pa tudi z nekaterimi izvedenci geodeti, ki so se kasneje priučili na tem področju. Izvedenci urbanisti pa zelo imajo. In so razvidni tudi iz registra, ki je objavljen uradno na strani ministrstva za infrastrukturo, se mi zdi. Vsekakor, zato to smo tudi sporočili že. Tudi. Za nas je presečen datum, ki je pomemben, 25.7.97, uveljavitev ZRNDR. Vse, kar se je dogajalo po sprejemu tega zakona, za nas ni relevantno. Torej, če je zemljiškoknjižni lastnik po tem datumu prodal zemljišče, je popolnoma nepomembno, ali pa če je bilo ustanovljeno javno dobro takrat gor, je popolnoma nepomembno, zato ker bi morali biti tisti, ki so imeli takrat pravico uporabe, pravico uporabe in bi morali biti transformirani v lastninsko pravico, edini pravno relevantni lastniki. Skratka, če se jih ni razlastnilo takrat, je vse, kar se kasneje dogajalo, nično, skratka, pravno neupoštevano. Ne. Če se je pred tem datumom prodajalo, je pa treba v vsakem konkretnem primeru videti, a je ta pogodba nična, ni nična. Ne. Mi ne česar ne zavravamo, mi samo ugotavljamo, kdo je postal lastnik tega zemljišča takrat. Samo to. Kar se pa tiče javne rabe, potem so možno druga pravna sredstva, da etažni lastniki, ki so na podlagi naše odločitve, svoje našega sklepa postali, so lastniki tega pripadajočega zemljišča, pač vložijo ustrezne tožbe za izbris. To so izbrisna tožba po ZZK1 in tako naprej. Jaz bi dovolil neformalno peš pot, če drugače ni možno. Ampak taki peš poti tak že obstajajo. Skratka, nekaj se na novo, težko da se ustvari. Te poti so stare toliko, kot so stare te soseske. Tam, kjer živim, ne. Tam ne. Mogoče kje druge, ja. Seveda, če ne bilo javnega interesa. Kot rečeno, pa ta javni interes zmeraj ugotavljamo tudi v konkretnih zadevah, seveda na predlog občine. Če pa ni javnega interesa, pa če obstaja volja etažnih lastnikov, pa verjetno ni nobenega razloga za to, da se ta soseska tudi ne bi ugradila. Ne.